Pravi on da se pre na glas smejiš, ter po nepotrebnom solzam prepustiš in ko jim pokaže svoja kista te, ne bodo razumeli, ker jim vseeno je. In ko krik sosedim preglasi njih ščerinjo, si kaj storil bi lahko za dobro otrok, stran poglej, ni tvoj problem, nikar se ne umešuj, ti pravi oglas sopi v glavi, a kaj ne slišiš, ko ti praviš, ker je lepše je, ko začutiš, da živiš, zato ne pusti se, ker ko veš, pregovoriš, kaži jim, da te če res bi rad uspel, jim pokaži kožo, vsak te posprejel. In kako močno pomembna je reklama, da